Rodil sem se leta 1932 v družini Mrak. Imel sem še eno sestro, ta sestra je bila nekaj starejša od mene. Oče je bil železostrugar ali drer, kot se je takrat reklo, pri rudniku. Mati je bila gospodinja doma. Živeli smo skromno, pa še kar dobro. No, jaz sam sem začel hoditi v vrtec. Torej, takrat so nas imenovali Figlio della Lupa, po italijansko nekaj. In takrat so nas začeli že uvajati v ta jezik italijanski, ker od rojstva smo prej govorili doma slovensko. Leta 1938 sem šel v šolo, v prvi razred. In do 5. razreda sem nekak še kar dobro prišel skozi, a ne. Torej, v šoli je vladala disciplina. Bi rekel, smo že imeli te organizacije, smo imeli sabato fašista in so nas preoblekli v balela. To je bilo že ena stopna višji. So nas ob sobota vežbali, že malo tam v mejc, kot zapredojašno. No. 42. leta je moj oče mogel jeti po hojaku. V bataljon špeciale in mojega očeta so dali dol v Potenca, to je dol na jugu Škovina v Italiji. Potem so ga pa, ker je bil strokovnak, so ga pa postavili v Milanu. Torej, da je služil italijansko vojsko v Milanu, mama je pa takrat dobivala neke ene podpore, ne vem koliko nje, toliko za preživeti, ker smo mi trije doma ostali, ker ni bilo prej, je oče služil, potem ni bilo bene zaslužka več. No, 41. leta, ko je šla Italija na bivše Jugoslavije, stara Jugoslavije, so pa gor nadaljena prišli, kjer sem stanoval sem gor pri Kajzer, po italijansko so rekli Pozzo Emanuele, mi smo rekli na zemlji, a ne, in tam je bila dolinca. Ta dolinca ima že svoj pomen, že izpod Avstrije, pa pol tudi izpod Italije, gor so bile razne veselice, pa take stvari, a ne. Tako da je bilo kar zabavno na dolinc, so prišli gor Italijani, so naredili ane barake, take za prebivati noter, no. In se je naselilo gor tam približno dva bataljona italijanskih vojakov, tako rekoč pred uratmi našimi, ker jaz sem stanoval pa lih nasprav, sem cista je bila v Miska, dolinca, tam je bila potem. No, te vojaki italijanski so bili pač gor, kar smo opazil, vižbali sam toliko, bel, mal pil, mal tak posedval tam okoli tistih barak, nje. In jasno, mi kot otroci smo šli med njimi, a nje. Pogovarjali, italijansko smo govorili, a ne, in si dobil kakšna panjoka, ti je dal panjoka, je bil kruh, bi rekel, kot en hlebček mejhen kruha, no, je prišlo zelo prav, a ne, in so mi, smo govorili, so mi tudi pripovedovali, od kje so, tu so bili v glavnem z južne Italije, dol pa tu, no. In se dejali vani, siamo arrivati in queste montagne, non si vede niente. Torej smo prišli med ti hribe, se ne vidi neč, a nekrat oni doma. No, sem rekel, njem pobežite na Kobalove planine, ker ste frajali pa na gore ali pa
ali pa kam gor, pa tam se vam odpre pogledi, pa vidite, ki na Julijske Alpe, pa tako rekoč. A se rekli, la sono non diamo, perché sono i ribelli, ribelli. Ribelli so potakrat imenovali partizane, tistih par vojkovcev, kaj je bilo. No, no zdaj pa se moram še malo povrniti nazaj z očetom. Moj oče je bil telovac, pod Avstrije je telovadil, pol nekaj so tudi pod Italije, samo pol so ukinili to, no. Drugače je bil pa planinec, ljubitelj narave, a ne, in izredno se je zanimal za ta zemljepis, za te karte, pa to, so ga take stvari zanimale. In pol, ko sem jaz malo večji, sem tudi hodil z njim in mi je razlagal, kako so te hribi, kaj so Julijske Alpe, Kamniške planine, pa ta je Triglav, ta je Mangar, ta so to vse to. Tako da me je malo na to upeljal, da sem jaz malo tudi to že kot otrok spoznal, ker sem pa že prej imenoval, da smo tisto dolino potem uporabljali kot za jehrat kot otroc, prej še prej, kot so prišli vojaki, pa on hrib gor proti Polancu, ko se je grizal smučat, a ne, mi je naredil tudi moj oče smučke, a ne, tako da smo imeli ne take smučke doma na Rjani in smo tam na tistem hribu tudi smučali, tako da me je nekako uvajal v ta šport. No, če se povrnem na to iz temi vojaki, ko sem se pogovarjal, pa sem čutil, oni so radi govorili, se pravzaprav jaz ne vem, koga so delali, tam so bili, a ne. So radi govorili pa to, ampak sem čutil, da imajo to domotožje pa tako, da so zdaj tam med temi hribi pa ta noter pa to kot vojaka vpoklican. No, in tako je šlo naprej. Ko sem pa šel skozi vrata, Martinu so mi rekli še, pozdravljali pa mame, pozdravljali. Pa vsi ljudi, ki sem jim, kaj je to, ni bilo kakšen, bi rekel, strogo vojaški sistem zaprta, ne, pač bi smo šli gor v kuhne, pa minut med njimi, kakor smo tle, no. No, potem je pa prišlo leto 43 v septembru, ali ne dveh popovne, mi smo bili v kuhni doma, je pa začelo pet tam tisti vojaki, v pet strilet v zrak. Tiste puške so letile po tleh metat od sebe, čelade, trhal tiste čine dol. Jaz sem šel vam pred vrata, rekel, mamo, na hod ven, kako ne vemo, kaj je. No, sem šel ki. No, in se začelo opet, la guerra è finita, andiamo a casa. Torej, vojna je konec, gremo domo. No, in iz tistem se to kar, bi rekel, razbilo. Oni so pobrali kakšen rukzak, pa kaj tacga. Vse tisto orožje, tiste čelade, municije, oprema, to je bilo zmetano, to je bila polhna dolina, tisto so metal in so odšljeni, so šli kar skozi Kajzer, ki on kar po rakah eni, do Štekar je eni, tam pač malo so se pogovarjali, odkje so kajšni, a ne, odkje so kajšni, no in potem, ko so odšli tudi, malo ljudi, pol malo te stari, to prvi se je pobralo tiste deke, a ne, pa tako, ko se je imel oni za pokretce, drugače so bile slamarice. No, mi smo kar pobrali, jaz tu imam, ne, dve fajn puške, musketo, tu so bile tiste puške, ki so imeli pojenet gor za odpret. Smo jih že poznali, tu smo se mi že v mejcu učili prej, samo manjša bile. No, in jaz sem tudi pobral
A na posač, tisto sem jaz tudi, da je en oficir, en poročnik je bil, kaj, kaj je bilo tu, v tistem džubu so tam, takrat, kaj so se oni lagvera finito upili, je odpil tisto vrhu, s pištolo redki po tleh, po zanceta, tu zbal, tisti vojaki, tam okul, no, ko se je malo tu odšel, sem je šel, jaz sem je pa pobral, sem je pa nesel, sem pa skril, tako da smo že tam malo, malo to prvi me pobral, torej malenkost ne je pobral od, od tega, no. No, in takrat se spomnim pol iz mama zvečer, zdaj smo govorili, sem rekel, no, sem rekel, mama, zdaj bo pa tudi ata prišel domo, a ne. Ja, je rekla mama, verjetno za en par dni. Kako smo se mi takrat zmotili, vsi skupaj. Takrat se je šele začelo. Če govorim o, o mestu, o tem času, ko sem jaz tako rekoč še v vrtecu, ko sem hodil iz mama, še po trgovinah, je bilo tukaj kar veliko trgovin po Idriji. Tudi gostilni je bilo veliko tam v Gasi, jaz zdaj ne vem, tam jih je bilo kar precej, precej garonanje. Torej, nekateri so bile manjši, nekateri so bile večji, je bile so pa že take, bi rekel, malo bolj atraktivne gostilne, malo bolj za gospode, kot je bilo pri zahodu, a ne, ko so gospodi šli po rakah ke ven, pa so prišli k zahodavcu, v zahodu so bili fajn postriženi in tako. Ampak tu so bili uvoženi, tu je, so, so bili Savrin, pri Savrinu, tu je bilo dol, kjer je zdaj avtobusna postaja bila na hiši, oni so imeli kar, bi rekel, ona prodaje na grobo, tako za trgovine, za druge trgovine. No, in, in ribi je bil pa edini prevoznik, kaj je pa je moži veza Trst Idrija. Jaz govorim zaradi tega Trst Idrija, ker sem iz mama šel enkrat ali dvakrat v, v Trst, ker moja mama je imela pa sestra poročena v, tr, v Trstu in ona je bila kar tako, bi rekel, kar v redu poročena. Je imela enega moža, ki je bil direktor tiste zavarovalnice, Lovd Trestit, tako da, kar sem še jaz v Trst, ki se zmeri kaj dobil, pa kaj prinesel, ne. No, in takrat sem se jaz tudi že začel malo zanimati za ta, ti radio doma, da bi kaj naredil in se še dobro spomnim, zdaj, tam ima na knjigo, ki mi je teta lih v Trstu kupila, mi je kupila, kak se radio diva skupaj, ne, še iz tiste na kristal in tako in tiste začetki. Italija je takrat zahtevala kjerkoli. Kad jaz, ko sem hodil v šolo, jaz sem dobil v šolo vse zvezke knjige in uniforma, balila. Vse sem dobil v šolo. Tako da ne bilo treba staršem ne skrbiti. Če si bil ti vpisan v fašista, a ne, si jemu log delo pri rudniku, ali pa kjerkoli. V glavnem, da se nisi njem upiral. Zato je bilo veliko teh ljudi upisanih v fašizm, a ne, pa so ta imela ne znake, za ljubega miru, ne zaradi prepričanja, a ne. Tiska se je pa takrat tukaj začel malo upirati, pa kaj upirati iz besedi, pa kaj, a ne, je mu težave in teh ljudi je moglo takrat kar precej zbežati v Jugoslavijo, a ne, ko so pol po vojsk šele prišli nazaj. Torej, zdaj, kar se tiče pa govorenja. Mi smo doma govorili slovensko, torej po idrsko, ne. Ampak on, kar smo imeli že bolj javno, smo mogli govoriti italijansko. K
Ker če te je slišal, kako ta, ta učitelj, ki je bil moj v petem razredu, da si ti govoril slovensko, ali pa da ima kaj še povedal, ker sem imel tiste vaduhe, in smo mogli roke nastaviti, in ti je on dal vam parih fajn z ledinjerjem, da, da ti sta... To prvi te je prašal, a si levičar ali desničar. Če si rekel, da si desničar, ti je dal po levi, da si lahko še pisal, a ne. Ti je dal, da te je to bolilo še, a ne, tri dni pol. Torej, tisti teror je bil, potem, ko so se pa tam po 40 letu, 41, pojavili vojkovci tako, rekel, ta je bilo teh par fantov, sem cejta so bili, so bili pod orožjem, pa so prišli da mu kosit, pa so bili spet pod orožjem, pa tu, in pol so si oni naredili to oporišče gor v Kašinku, a ne, in takrat je ratalo pa bel vojstru, so pa začeli ti agenti malo bolj operirati, poslušati, a ne, tako da, da sicer ne par nas toliko, ko smo bili otroci, ampak pri starejših, a ne, da je bilo kar nevarno, a ne, nevarno. No, potem kasneje, ko so poratili že ti napade, a ne, ker vojkovci so to prvo sem preganjali tiste oglare, ker Italijani so tukaj okrog ogromno ugla kuhali, da so ga dol v Italijo vzeli, tu so bili prav Italijani, ko so prišli v Furlaneži, pa dol Akula, ne, ko so prišli to delati, so ga vzeli v Italijo, so jih vojkovci preganjali, da ne grije, niso benga, da bi ga ustrelili ali kaj tazga, neč sem bejšte, ta, zaradi tega, da so si oni put odparili, ne, da so oni imeli gibanje. Po so začeli preganjati tiste, tista milicija forestale, milicija forestale so bili, tudi ti oboroženi so bili, tu so bili gozdni čuvaji, ne, ubili, pogorno krekoš, pa tisto so, so tiste spucali. No, in tako je polje prišel pa tisti konflikt, ko so tiste nuklovce v zadlogu, v razorah, ne v zadlogu, v razorah, pobili, no, polje je ratalo tu, kar zelo hodo iz Italijani, tako da, so, da, da, da si mogel kar ahtati, no, sam moj oče je bil takrat že italijanski vojak, a ne, mama je pa kar naprej, pa si jeste dena basta kaj govorila, ali pa kaj tanska, pa to, pa ono, pa tretjo, ne, v tema ne. Tako je bilo življenje. Standard je bil kolikor toliko dober. Moj oče je bil cel, bi rekel, en odbornik od zadruge, ne. Tukaj, ti, tu so bile srednje velike trgovine, nekako muka, pa rajš makarone, pa tako smo šli v trgovino kupta, ne. To je bilo še v žakljah, ni bilo tako zapakirano, kot zdaj, to je šlo vse na vaha, ne. Kmeti so pa tudi, velik tržnice ni bilo, so pa velik kmeti predajali, ta se tiče bolj za mleko, za, za jajca, pa tudi kakšno meso, a ne, to je bilo pa po dogovoru, a ne, po dogovoru, pa, pa si se zgovoril, a ne, zdaj bom klov prišiče, a boš toliko vzel, a ne, pa, sa, pa, pa, pa si dobil, tudi krvovice, a ne, kar so bile pa pol kakšne klobase, tako da, da ta trgovina je nekako gibala kar prosto. Bil je pa problem bolj, kar sem jaz občutil, tako če kot otrok, iz sadja, a ne. Zdaj, iz sadja je bilo čist malo to videli. Torej, ampar je bilo gor bernik, lovre, pa, pa nekaj, nekaj gor kolpalanca, pa še malo, kajšni so imeli, kajšne stare drevi so se imeli, ti kasmačke, pa te, pa, pa tudi dobre hruške, pa kaj tazga, kaj je raslo tukaj, ampak da tizga skor nisi mogel opreti.
ker tisto so posamele stiki toliko ahtala, ne. Sicer nekaj so predajali, največ so zase imeli. Če sem šel k Berniku, kjer kad Harona ne, kod Molca ne, tu so bile tiste naše relacije zmeri tam, kod Molce in sem Berniku, če je bil kakšni apk natlet, če se ga pobral, te je Bernik že gledal, če smo rekel, da mi da kakšni apk, se mi je dal, ampak je bilo pol hnevho. Je rekel, iz tega še pol dobroga. Se je bilo tudi tisto dobro, pol se ga mogo odrezati, a ne, pol se ga posnedo, ne. Tako da, tisto se jaz dolikrat spavljam, tudi zdaj, kaj imam par drevišta odzad, je vendar, a niso takrat videli, tudi tako lidrje, kaj rase. Ker mi smo bili takrat iz tega stališča vezani na ta del, bolj na vojsko, kaj rada zile, Tožstva, potako je raslo na vojskom, pa Urakul, pa ta na obrobju Trnovskega gozda. Nismo pa imeli on konc, bi rekel, Polanske doline, pa Kipročkovi luk, že, ker smo bili že prej ločeni zaradi Rapalske meje, nismo imeli niti navada in niti možnost, kaj tam je bilo poveč te prehrane, kaj je bilo tukaj. Da bi kaj dobila, ne, da bi kaj prinesel. No in spomnim se momenta, ko mama ni imela kaj lonc dati. Je rekla, bejš, je rekla, gor, udali, Han smo se spet poznali, če ima kaj krompirje. In sem šel, res je gor, pa na kangelca za mleko sem jemu, No in je gospodine, ko sem prišel gor, je rekel, sprašil, no, pa tako sem mi dal lih malo za ist. Mi je dala malo tistega mleka, no, sem rekel, a bi mi lahko dala še en par krompirjev. Je rekla, čist malo, je rekla, kaj jih navim, koliko hud, no, in mi jih je dala par krompirjev, reče, ba, pi čist krompirjev, tisto domov prinesel. To je bilo to prehranjevanje. Ker takrat, bi rekel, po konci 41. leta, pa 42. je začela biti lakata. 43. kaj je pa, Italija krepalo, ko so se pa odprli ti magazini na tem starem placu, v kasarn, avtocentru tam, pa tu, so imeli pa Italijani take zaloge hrane, take zaloge, da se je Idrija za en lep cajt, ko smo tisto znasili, pa en drug mu pol dajala, ne, pa tukaj je šlo cilje žakle, ne, ko se je zoločilo, je pa tisto kar precej ta lakata omejilo sam pol, ki proti 44, po 44 letu je ratalo kar hudo, ker ni bilo pritoka, ni bilo venga, noter, ne, denar, ne, nečuvalo, ne, partizano se je pojavljalo tako skozi več, ne, oni so od kmetov pobirali pod vsega tega, ne, no, un konjski so bili pa ti bili, torej domobranci, a ne, so pa tudi zaparili, da je kiče si šel, a ne, tudi so te Takor so te pa, sploh hadil nisa, pa če si hodil, so te pa pucali, tako rekoč. Tako da iz prehrana je bilo vedeli kar težko, še pol po vojsk je bilo kar, no, pol se je pa počas to uredilo. Rečmo, malo boljše je bilo tam, ko so začeli 44. na jesen, pa 45. nekaj Angleži metati urno vojsko pa dolo cirkno ne spadali, nekaj prehrane, orožje pa tako, torej se je tako poznalo, da je pri kakšen kmetu, vrakul kakšen krompir več ostal, a ne, kaj če ne bi še tisto, kaj je 9. korpus bil že toliko močan, da je bilo treba te ljudi prehranovati. Ko je moj oče bil še doma, kaj ne bil
v Italiji. Bila je samo na plače. Ampak takrat so se pojavili, ta je že Štravs dol jemu, na prodajalno kolesa. Kolese predajo Bjankije, pa take kolesa. No in mama je bila kar zelo šparovna, rada bi imela, pa tu, pa da bi malo, tu gospodarsko je bila na vse. Zdaj, da bi zaradi tega kaj šel nače, ne bi obed prna z doma, Je šparala in smo imeti iz cajt kupili dva kolesa. Enega ženskega, enega moškega. Torej, smo bili, da je bilo kar, smo se malo tam podaljeno vozili, to prvi pol, pa malo deli dol, da avtobusne, pa nazaj, pa tako. Tako da je bilo za ta del kar v redu iz sestra. Vem, ko mi je pravila, ko sta šla z očetom, sta šla iz biciklne celo do Kobareda, pa pol je foter razlagal dole tistih hrebov, pa nazaj, tako. Da, to, bicikli so se začeli pojavljati, pol je še zale gor imela na trgovino, tudi je menda imela tudi z bicikli, a nije, se je kar širilo. Kar se tiče pa bencinske črpalke, ker pa avto je bilo pomalo, takrat je bilo v vederi, bi rekel jemu, dedič jemu avto, pa Vili jemu na avto, pa Polančka nije, da je Polančk ta, na Lenštatu jemu avto, in Polančki jemu tudi na bencinska črpalka, je bila dol pri dediču na bencinska črpalka, No, sem ta se je moglo pumpati tako na roke, tako da če je prišel en pumpati, je kar dolgo cajta bilo treba pumpati. No. Tisto je kar se jaz spomnim, kar dolgo cajta delalo, ker za večje kamione, pa za nafta, večje kamione imamo takrat sem rudnik, No, jemo rudnik, jemo dvi lanče. Takrat so se pa tudi nekako v okolico ti kmetje, ki so imeli precej kapitala, ki so imeli gozda precej, torej Plišnar v Godovču, Svetlišč Profar, so pa ti že nabavili tist les predajal, ker les se je v Italiji dobro predajal, kar mi je oče Dolive prav, se je dobro predajal, ker je bil tudi en manipulant z lesom, so pa že kupili, bi rekel, take tovornake, v glavnem so bile ne lanče, tri ropa, take avti, da so ta les, ki so ga doma predelali, tudi prevažovali, potem so pa, ker je rudnik imel kapaciteto zignu in živ srebrom, ker je zahtevo še Mussolini takrat, da bi več proizvodno bilo pri rudniku, no so pa ti tudi za rudnik kuln vozili z Logatca. Za te tovornake, Pa ne bila tista črpalka, ki sem prej v njega uro, ker potem prekrat bi rezervoar na polno, bi je na uro mogel pumpati tisto, pa nafta sploh ne vem, če je jemo. Dženezini in pa ribi. Tu so bile dve firme v Gorec, iz Gorece. Dženezini pa ribi je jemo ta firma, te firme avtobusov. In linija, jaz sem sam ena linija imenoval, Idrija Trst. No, potem so bile linije v nasprotno smer, bi rekel, most na Soči, potem prot Gorec, potem Kij, prot Logatcu, a to, da ni bilo, ker je bila rapalska meja v mesa, Kij ni bilo vedeli, ti prevozi so bili, tudi se kar ljudi prevažovali, Ti privatniki, kar se pa spomnim, ko mi tudi oče prav, dedič pa tudi Vili pa ta Polančka, so imeli pa ti avte,
bi rekel, tudi kot ne taksi, a ne. Ne sem za lastno uporabo. Da so vzeli ljudje tudi na izlet, a ne. In vem, ko mi je še oče enkrat prav, ko so šli enkrat, da bo šli dol v Bovca, ne, pravzaprav v Trenta, še naprej, jih je pijelil, mislim, da lih Polanška, ne, da je nem pri mostu na Soči kolo odletilo. No, no in zdaj, pol, kaj je bilo to, pa ono, zdaj je moj foter je bil malo mehanik, ali kak je, da bo vzeli, pa videli, kaj je, on poradiške sem rekel, tu je, če imaš sovražnika prebajti, če imaš sovražnika prebajti, ker je sodo, da bo jedan šraufe odjejnil, a ne, ampak verjetno jih sam ne pritisnil, kaj je kolo menil, tako da, več kot toliko ni bilo hudo, da so tisto kolo pol gor delom pa naprej šli, tako malo so šli na izlet in malo so se zabavili, a ne, pa tako da je kar teklo, zdaj, da bi se pa kaj prav zla pojavljalo, kajšnih avtomobilov, tako osebnih, da bi sem za osebno ni bilo, ker računaj, da je še Kaldana takrat, kaj je bil direktor rudnika, ga nemo svoj avto, rudnik je imel en avto, ampak firma je imela, ne, ga nemo. So pa imeli veliko tudi tistih motorjev na tri kolesa. To so bili guci motori, a ne, na treh kolesah, a ne, polje so vozili, tisto so pa prevažali vino od gostilne do gostilne, pa to pa ono potretil, ker tam okrog, no, in tisti motori, zdaj tisto bili velikrat pijani, se še spomnim enkrat, kaj se je obrnil, a ne, pa še s njih je bil, potem se tisti flaškuni ubil, črga, vino je bilo vse črno, tam pa tleh, a ne. No, zdaj, če pogremo naprej tam od 43. leta, sem jaz star 11 let, pa do 45. leta. Ker sem prej že predhodno rekel, sem rekel, kak smo se zmotili. Torej, tisto, kaj je bilo takrat, kaj je Italija kapitulirala, ne, torej, fašizm, se ve, kak je bilo, da so Mussolini ta, da ga je kralj, bi rekel, demontiral, ne, in so ga zaprli, potem ga je Hitler rešil in Mussolini je obnovil iz Hitlerjem fašizm v Italiji, kar je stalo, a ne. Vsi ti drugi vojaki, ti, tudi ti, ki so govorili, andiamo a casa, la guerra è finita, no in če je kaj še prišel domo, zaradi tega, ker, kakor je tale kapitulirala, so Nemci to prvi vse postaje zaprli. To glavne ciste postaje, glavno mesto, vse so okupirali. In tako je moj oče hodil Haruan iz Milana, piš, v glavn piš, čist malo so nem omogočali neki železničari, kaj niso bili za Nemci, da so se malo pripravili, da so vlak malo prej ustavili, kaj pol bi pošel v blokado noter, a ne. No, do Ajdovšine, v Ajdovšin, kaj je pošel malo, gor so ga pa partizani pripoga, pa še dve leti ni bilo, ne, tako da to je bilo tako. In tudi tisti vojaki, ki so šli pol delon, to je iz Južne Italije, so jih ogromno Nemci takrat pobrali in so jih vlekli gor v ti delovske bataljone. Ni direkt internacija, ampak delovske bataljone so jih ponudili za delo, tako da tudi za tiste ni bilo konc vojne. Za nas pa spet ne, ker tukaj so se to prvi pojavili partizani, ne, tisti hoj, kot se je prišlo en par dol, je bilo nekaj, jih je bilo, no, vse upeli, pa to, pa ono, pa tretu. Takrat se je imel še tri glavka, ne, te to, kakrat je zdaj, ne. No, in
Po zdaj so Nemci dva napada naredili. Prvi napad ni uspel zaradi tega, ker tisti partizani, ki so bili, so sem pobrali orožje, sem z doline, tam, ko so prej povedal, da je bilo vse razmetano, so oni pobrali težke brede, so jih na rake nesli, rake so zaprlani, knapi, tam, da ni bilo voda v rake, ki je narod, usmerilka, pozali, niso Nemci kar tešano, zmeraj skoči čez rod dol. No, pa so mobilizirali nekaj teh mladih, kar jih ni Italija pobrala, ampak tistih pa precej žensk, punc, prostovoljno takih, še ene trgovke, ki so bile prej trgovke, ki smo hodili kupovat hrana, ki smo še majhni z mama, so mobilizirali, no, in ko so Nemci iz oklepnikom po par avtomobili, mislim, še zelo tu videli, je tu vse streljalo. Ki v rovta, pa kvačem v rovtu, tistih bajče ni bilo, kad so zajed, je tu se sam kadilo. In tu sodba, vsak je jemo glavo na tu rakah, pa sem za peteline stisnil, sem da je kaj letilo, ne da bi kaj šmiril, sem Nemci so verjetno, mislim, da je tak močan vohen, da zdaj, če bi prišli še nižji, bi bilo verjetno težko in so prišli do Klavce dol, da je bilo tam so se obrnili, pa so šli pa nazaj hrvan. Koliko je bilo to vojsko vredno, se že s tem ve. Dokle so šli vani, da vam to je rapotalo, ki vani se je lahko tudi med neh letilo, kaj je toliko rožje streljalo. Ampak, ko so pa obrnili, enkrat, ko so šli nazaj hrvan, tisti moment je inelo, se jih vstili, so šli nazaj gor. No, ta drug udarc je bil pa, so prišli pa stanki, so pa skovače vrote to prvi napad lederje, in so Idrije zasedli. O tem se bo še govorilo, ki to je bila tista divizija, Princevgen del tiste divizije, pa so se tisti umaknili, pa so prišli pa Njegri, tu so prišli pa Karušci, je bila pa postojanka Spit pred Bajta, pri Kajzer gora, ko so šok tahtali, so bili pubi malo starejši kot jaz, ko so jih upoklicali in med tem jih je veliko govorilo slovensko. Težava je bilo najbolj iz tem, iz lakata, v šolo nismo hodili, bene šole nismo delali. Je pa Karčenk takrat, ta star Karčenk, oče od profesorja Karčenka, organiziral ena telovadba, kaj je nekaj rodi, je bilo še tukaj v Ideri, odprej, še izpod Italije, pa pravzaprav spod Avstrije tudi, tako dol v gimnazija, na razred, večji, no, da smo hodili k telovadbi. In tam smo pa res, kar veliko nas je bilo, tam smo kar telovadili, pa to, pa Karčenk je kar fajn van, je bil strašno fajn človek, no. Je kar nas vzgajal sem, tista telovadba je bila vsa na moč. Na moč. Ne bilo akrobatike, ne bilo gibljivosti, tudi pri vajah, ampak na moč. Vendar smo kar precej, je bilo tudi za nas zabavno, pa malo čas je šel naprej. In tisto je bilo edino, kar se šteje te izobrazbe, da bi kaj mi dobivali. Proti koncu, no, tam mislim, da 44 leta je mama zrihtala, pa se ne učiteljce privatno učile, In je nas tudi jaz hanizazor hodil, ne pet, kot sem bil, ampak tam so nas bil učil kot slovenščino veroko. Ja, pol sem jaz imam rekel, lehtu,
nam hodil, ne, kaj, kaj, pa tako, da se tudi tisto ne, ne šlo naprej, ker ona je bila pač taka, je bila, kot je bila, ne, no. No, in pol smo se prišli po, se prišli po te leta 44, da bombardirajne, se je pojavilo, ne, e, avioni so že preče zidrije, hodili sem tisto, je šlo vse ordno, Nemčija, ne, no. No, in mi smo pa malo bolj zdorasli, smo malo tam okol Nemcev hodili. Razsvetljave, ni bilo skoraj neč, to uvideli, ni bilo petroleje, ni bilo karbida, ni bilo, ni bilo neč, a ne. Mi smo pa zamerkali, da imajo tam na Lenštetovnih skladiščah Nemci sviče, kot vojake se imeli prav take pakete sviče, in da se da priti za nekaj, in smo jih ne kar veliko pokradili. Potem jih barantal pojederi, dajal pojederi, a ne, pač drugim, pa to, no. Pa še kaj drugega šlo iz tistega magazina. Ampak tist magazin je bil tako zastražen, da je bilo kaj s košem v nosu. No, pol je padel, nas izdal, so nas Nemci dobili. Tri so nas Nemci dobili, mene pa, pa prav v magazinu, pa pa je, je Frenze, tako nočeva pa Dragica. No, se nas zaprla, ne, tu pa, pre, tu prv fajn pretepl, kam smo sviče dajala, ne. E, kaj pa drugo oružje, kaj tudi videli, da so, kaj, da se vodi, še neč privide, kaj je zbankalo tam. E, ja, pa neč, no, pa so ugotovili na način, da smo nekaj v Berišču, v Berišču, nasil Hmaret v Berišču mu, no to nekje udre, pa tu, pa pol je tisto minde minka, da bila je on, on, bi rekel, WC z metala, no potem, o tem opisuje Berišč pol v onih razgledih, kak je bilo naprej. No in mi smo takrat zakazen mogli pa, dol se imeli kuhne na Forštu, kjer je zdaj športni center, smo mogli pa kurt drve naštemati, no, v glavno, kajšne tarske kotle pa mevati. In pa najbolj smo jedli takrat. Najbolj se, ko v kotlah je toliko stalo, dobre hrane, a nije, pa meti je bilo treba, nije, to prvi smo se najedli, bedni nas dec sekiro, pa to, no. Po noc se nas pa v vrat pelali in, in, in tam smo prespali, drugo jutro spet dol, no in vemo, na večer je prišel Nemec noter, starejši človek, odprl se vsi do kih nama nije, je narezal kruh, taka mesa so Nemci imeli, in pa margarina odprl pa namazal nam pa dava, nije, da smo še tam jedla, nije. Tako da niso nas pravzaprav neč. No, pol, mal tik pred koncem, par dne pred koncem, se pa smo prišli z enim vozom, Aron, pol pa kar nangat, Ankojn pa voz je bil, kar nangat ne bilo. Belga Nemcev več malo gledujemo okrog sebe. Bežimo, a ne, bežimo. Smo šli, no, priletim domov, ne, jasno imamo, brž preoblikla, zdaj pa prav brž k Mikleču v gor, skozi blok pa k Mikleču, kot je pa prišli jeskat, no in mame, ki so prej frajerali, ne, zdaj niso veliko vprašali se, kak pa zakaj, pa kak smo ne kradili, se tudi vprašali za očita, no, ona se je zgovorjala, da oče je, je v italijanska vojska šel in da ga ne, ne, no. No, ko sem prišel jaz, Ankat gor, sem prišel pa iz dažje pod kap. Takrat je bila pa tista, ta zadnja, ta zadnja umika se je premikalo kičit proti Angležem. Vse, kar je prišlo po Jugoslaviji, Hrvod, je gospodine že tako rekla, ko me je poznala, rekla se nija benga, je rekla,
so vsi šli, a ne, samo sem tukaj, a ne, torej sinov in pa, pa gospodar. No, reklo, kar naprej hodi, če ni eno, pa to drugo, a ne, takrat ne bilo telefonov, da bi se pogovarjali, ki je kajšen, kar naprej hodi, no in je. Ona na pič me dala, tam, bilo je še nekega fižula, vidim, tam oni škatli, tam nekaj, sem tisto lošil, so prodevjali noter, to so upeli, vojst banditen, pa tu iz pištula naprej. In to so bili sami Polaki, maskirne uniforme so imeli, kateri Nemci to videli, ne so imeli maskirne uniforme. Potem je prišel pa oficir not, je pa gospodine malo nemško znala, kakor je ona nemško spregovorila, je tisti oficir sem zaupel, pa je bil mir. Pa je bil mir, so šli ven, no in posla, kolbajte, pa pokalo tam okoli, pa kaj s tem. Pa je bil spet mir, pa je tam na ovom koncu pokalo, pa tu tak, da ti nisi takrat videl. Nekdo je bil, nekje, ne. To je šlo čisto, tisto to zadnjo, ko se je čistilo, ne. Kar so dobili loks, je niso, loki niso, no. Tako da po parih dneh pol. Se je pa to umirilo, no, smo prišli pa domov, ne. Sem prišel jaz domov, ne, je bilo pa precej, bi rekel, lakate še naprej, pa se je začelo pa zboljšavati, no. Če se spomnite kakšnih zanimivih takih likov idrskih, recimo od Mikci Mikševe, ki je poznal, recimo par, če se jih spomnite, da bi jih naštili take. Ja, ta, ta so bili tukaj v Idrji, ne, torej so bili nekako, bi rekel, eni fenomeni, govorili vse v deh, kar veliko, torej eden med temi je bil Frice Knapova, ne. On je bil prirodnik v službi, ne, pač obogljiv delov, ne. No, in je bil en primer, ne, ko so Knapi gor v šuhtu spali, ne, gor na vrh spali, on je tak sprit bi mogel malo ahtati, da oni spijo, ne, da niso delali, je prišel obzir gor ven, obzir, no, mu je pa rekel, dejte bolj potiho, ko moži spijo. Kakšni moži, je rekel on, gor, ti mi jaz dal, ne, je šel gor, obzir gor, to da jih je zbudil, pa njem na glavo dal, pol, ko je šel, so pa prišli Frice to povedati, so rekli, ti mogel nam predpovedati, da gre obzir gor ven, ne, njemu, da mi spimo gor, ne. Samo on ni to iz bene hudobije naredil, ker je pač tak bil. Potem ta je bila Mici Mikševa, ne, ko je tudi igrala svoje vloga, ne, no, potem po vojski še rekla, ja, pod Italijo sem kurbo špilala, ampak ti osli so mi zdaj pa še penzion dal, ko se je pod Jugoslavije penzion dal, je rekla. Pol so mi pa ta, ani škofi, drus predute, ti so pa pri precesjih, on pa še eden nasil, ko so bile precesje okrog Idrije, ne. Torej je bil pa en velik križ, jaz se sem tu spomnim, da je bil velik, da je bilo moje nest. In se ga zmeriti dva na silo, pa oba pijana, ko sta imela šnaps s sabo, ko sta šnaps pila, ne, tako da ti skriš je le mahu, da je le gledal takrat, ko je bil še en italijanski, bi rekel, župnik to v Idrji, da je le gledal, a bo padel, kaj bo horkam tako je travno, kad je zdaj. To so bili eni ljudi, ampak se je že kar govorilo, a ne, zdaj, ko bo precesje, pa je pač križ nesli ti in ti in pol vse videlo, no.
drugače, je bilo pa kjerkrat, na Dolenjcu, ne, ta Dolenjca je bila zmeraj nekako aktivna. Dokler ni bilo barak, spet moram reči, še prej, ne, je bila aktivna, no, so bile pa tam razne veselice, pa take stvari, ne, zdaj, malo so bili italijanski vojaki, oficiri so bili bolj nekako v spredju, pa so jedrske punce hodile gor, no. In se spomnim, enkrat so pa tudi tam pred vratmi, mama pa ne do oficirja so bila tam. No, in je eden moje mame rekel, veste, gospa, to vidri je pa res polno lepih punc. Je rekel, in ta italijanski vojak je pa oficiri, kar gledajo za njimi. No, je rekla mama pa, in se oženijo, a ne, jih pile v Italijo, pa se jih res pelali, pa je bilo res, a ne.